Predstavila bom nekaj pismi avtorice Jennifer Clement, ki so bile sicer že objavljene v literarnem turnu na tretjem programu Radija Slovenija. Prva pesem nosi naslov Ledeni mož. V postelji ležiš proti meni s hrbtom, ki je poledenilo jezero. Kot ribe, zmrznjene pod hladom, zmrznjene med plavanjem, mrtve, ampak niso mrtve, spijo zimsko spanje. Vidim lahko pod ledenim površjem tvojega hrbta žarek in rdečino in modrino vranice in ledvic, dolg požiralnik pod zmrznjeno površino. Roko položim na tvojo hladno kožo in zdobim led. Moje roke vstopijo vate. Vidim na svojo levico nalahno držati tvoje jetra in desnico božati tvoje rebra. Nato zdrsnem navzdol po vsej dolžini tvoje roke, dokler ni tvoja roka rokav, ki ga nosim, moji prsti pa se zlijejo s tvojimi. Svoj obraz bi rada potopila v jezero tvojega hrbta in začutila tvoje vretence kot kamenčke, neenake kamenčke na licu. Lahko odprem oči pod krvjo? Zrinem se bližje, globoko zajamem zrak in se potopim v tvoje telo. Premikam se z dolgimi zamahi, umivam se v tebi. Plavam po tvoji nogi vzdolž mečne mišice, navzdol mimo fibule, femurja, navzdol ob femoralni veni in navzdol pod tvoje peto, kjer se dotikaš tal. Vedeti moram, kako globok si, kako dolgo lahko zadržim dih. Rumena je bila zadnja barva, ki jo je Borges lahko videl. In rumena ni odšla kot druge, kot zelena, ki se je odprla pomladi, polna hrepenenja, da bi bila črna, da bi bila gole veje po zimi. In rumena ni odšla kot modra in rdeča, ki sta spremenili knjižnico, labirinte in mline na vetru bel papir in sukanec. Stalna je pri čebelah in bolj čvrtavih narcisah, rumena se je borila za obstoj v gorčici in maslu, da bi ostala v njegovem svinčniku polna hrepenenja, da bi bila barvilo poezije. In rumena ni odšla, zvesta služabnica, ostala je na rumenkastem blagu judove halje. Rumena, zadnja barva, ki se je odprla Borgesu, se je borila, da bi ostala na vitražu, na Van Goghovih sončnicah in na judovski zvezdi z blaga. Rumena zvezda, ki je postala beseda. Bazen. Tu, v tem bazenu, je plavalo moje 20-letno telo. Vse poletje, naprej in nazaj. In danes, desetletja kasneje, sem se vrnila in počasi se potopim v isto vodo dvakrat. Iščem sebe v mlajših letih, v odtisu vode, ki je ostal na dnu bazena. Najdem jo tam in rečem, plavaj z mano, nisi vedela, da bom to in nisem vedela, da bo moje staro telo plavalo znotraj mojega novega telesa, tako polno želje in odpuščanja. Strašilo zavrane. Ko te vidim na koncu koruznega polja, umirim svoj dih. Tako visoko si privezan, pokončno, čisto na vrhu kola. Dvigniti moram glavo, da te vidim, moža iz slame in cun. In skoraj vidim tvoje oči, črne kot tinta pod scefranim slamnikom. Vem, da je nekje 19-centimetrski nož v nožnici s črnim usnjenim držalom in ugraviranim glavičim ter ščitnikom v kuhinskih krpi, cunja pa visi za tvojim pasom. Vem, da je v suhi travi kolt 45. V rokavu pa tvoje najljubše orožje, lomilka, da boš nalomil vrano. V popoldanski svetlobi stojim tvoje senci kot v Hitchcockovem filmu. Moje vranje srce, moje vranje črnina, vranje črno vranje srce se te boji, strašilo za vranje. Še celo ptiči zaprejo oči.